biti v kut študentov je velika stvar. V bistvu poslanstvo KUD-a se nikoli ni ustavilo, nikoli KUD živi in ta njegova energija iz 80-ih let se kar naprej traja. Tale entuzijazem in tale energija in tale pozitivnost in tale iskanje cilj je ostalo zelo podobno vseh generacij. Dolžnost mladega človeka, ki je ustvarjalen, tudi če ga ne bi bilo, bi ga morali ustanoviti drugi. Po kvaliteti dobro društvo v mestu, ki je združevala vse zvrsti, se pravi od zbora, orkestra, folklore, imeli smo plesno sekcijo, imeli smo literarno sekcijo, tega ostala društva niso imela. Ena dejavnost v mestu, ki je res mnogim generacijam dala eno možnost kakovostnega preživljanja prostega časa in to v tistih najbolj formativnih letih, kjer mislim, da je pomembno, na kak način se ta čas tudi preživlja. KUD ni bil kar tako neko društvo, kjer se ljudje dobivajo, ampak neko društvo, ki je sinonim za kvaliteto. Vsi so vedeli, da smo KUD-ovci, tako so nas tudi poznali, radi so se družili z nami in smo bili moram reči, kar dokaj poznani, tako v Mariboru. V mariborskem prostoru mislim, da to je eno že starejših društv, da se lahko, bom rekel, pohvalimo s tem, da smo že res dolgo na sceni. Seveda vsaka sekcija je delovala za sebe, je bila tudi določena konkurenca, ampak seveda smo bili povezani v okviru KUD-a študentov. Včasih enostavno druge možnosti nisi imel, če si želel potovati. In smo se mnogi prijavili, zato ker je to bila družba, kjer si hkrati se malo rekreiral, plesal folklor, predvsem pa si šel na potovanja. Takrat smo bili veliki entuzijasti, denarja ni bilo, za nič pravzaprav, in smo na ta način pravzaprav živeli svoje življenje, študentsko življenje. KUD je, bom rekel, lahko tako kot letni časi, vsako obdobje ima svoje barve, tako da spremembe so dobrodošle, enkrat boljše, drugič slabše, ampak glavno tradicija živi naprej. KUD je imel več vrhuncev, ampak eden od njih je bil zanesljivo takrat, ko smo mi, naša ekipa, ne zaradi mojega ali samo zaradi mojega predsedovanja vodili ta KUD. Takrat smo se imeli zelo fajn, dosti sveta smo videli in mislim, da smo seveda imeli veliko kvaliteto, tako pri APZ-ju, kot pri folklorni skupini, tako pri Magri, kot tudi pri odru. En kup ljudi je sodelovalo, ki danes na tem področju res nekaj pomeni. Jaz mislim, da se v današnjih časih mogoče ljudje niti ne zavedajo, kakšen pomen pa kakšen pečat je KUD pustil v mestu. Nenazadnje tudi komplet, bom rekel, danes govorimo o Štuku. Včasih je bila to študentska komuna. Zasnova za nastanek študentske komune je bil ravno KUD študent zaradi tega, ker so KUD-ovci potrebovali prostor, kjer so lahko ali nenazadnje vadili ali imeli svoje pisarne, se družili, se veselili in marsikera stvar mogoče, ki je niti jaz ne poznam, je v mestu nastala ravno na pobudo ali pa zaradi KUD-a. V prvi vrsti se je verjetno začelo na mariborskem območju, je bil ta en boom v samem mestu, potem pa se je zadeva širila potem po Sloveniji oziroma prej še v Jugoslaviji in seveda nenazadnje ponesla Maribor, ime Maribora po celem svetu. Začeli smo o tem razmišljati, ko smo potovali po svetu in naenkrat smo ugotovili, da več ne moremo potovati po svetu, ker ne hodimo več v šolo. Torej ne bomo več prišli na te festivale, ne bomo več srečali teh prijateljev in kaj smo rekli, ja nič, potem pa naredimo to, pripeljimo te naše prijatelje k nam. In na ta način je nastal potem seveda prvi folkart, pa drugi in tako naprej in iz tega se je posledično razvil seveda tudi festival. Te inštitucije, na katere vedno ciljamo, ko govorimo o financiranju, mogle zavedati, da KUD-ovci več kot uspešno in ponosno predstavljamo in naše mesto in našo univerzo po svetu, bolj kot moče kdorkoli profesionalni. KUD študent je zagotovo mesto dal in še daje res veliko. Danes in skozi vsa ta desetletja do zdaj je študent držal visok nivo kvalitete, torej bistveno višji kot druga ljubiteljstva, če temu rečemo, tudi način dela je bil drugačen. Vendar so pač danes razmišljanja o reprezentativnosti kulture pač drugačna in smo še vedno v špici, vendar nas malo manj uporabljajo. Z akademskim pevskim zborom, za osvojitvijo prve zlate plakete takrat, AFS je postal enakovreden Maroltu, imeli smo dobre dramske sekcije, s katerih so
potem šli dobri igralci, kot Darja Varga, Bojan Emeršič in tako dalje, tudi nekaj režiserjev. Na nek način Maribor postal pravo središče plesa, folklornega plesa, ravno zaradi tega, ker so se tega lotili študentje. Pomeni tudi stopnjo kulture v slovenskem narodu. Se je dogajalo, da nas je bilo recimo pri folklorju le 5 parov, kar danes verjetno ni pojmljivo. Da je bilo pri zboru le 11 članov, pa nobenega pravega tenorja. Pa smo bili, kot Kudovci, kljub temu vabljeni na vse večje festivale, saj smo dali tudi vsakemu festivalu svoj pečat. Prijateljstvo se je stkalo vse preko Kuda. Za drugo časa takrat ni bilo. Študij, pa treningi, ustvarjanje, iskanje možnosti nastopov, možnosti za denar. Skratka, čisto smo bili prepleteni s tem. Cela ta scena kudovska je bila v bistvu nekje dihala skupaj, nekje je bilo isto. Zdaj, da bi zdaj bil to nek privilegij, ne verjamem. Biti kudovec je pomenilo, da si v bistvu nekako in, kar se tiče študentskega udejstvovanja. Ko je pri meni omenjen Kud študent, mi je toplo pri srcu. Jaz sem prepričan, da smo imeli mi podobnih zgodb, kot jih imajo zdajšnji tudi, in da na koncu smo se mi znali tudi obrniti za komorkoli, ali pa kamorkoli. Jaz mislim, da je biti kudovec predvsem zelo pomembna izkušnja. Kot sem rekla, je to za eno zanimivo preživljanje svojega časa in komorkoli seveda lahko rečem, da je ta način v mladosti takšnih dejavnosti zelo pomemben. Tak, ki ima posluh in ki ima glas, je dejansko privilegiran. Tudi tisti, kar so plesalci v folklorni skupini, to so privilegirani ljudje, samo to se je treba zavedati. In ta svoj privilegij, jasno, da smeš egoistično čuvati za sebe, da pa moraš širiti. V tem je poanta. Doživljaš tako lepe stvari, kot jih v enem normalnem življenju ne moreš doživljati. Poleg tega ti daje en zanos, ti daje, vidiš svet, sam kot študent, organizacija kot taka skrbi za to, da se čim boljše počutiš v tej organizaciji. Vse te reči, ki se ti v Kudu študent zgodijo, jih ne moreš drugje doživeti. In to je privilegij. Ti si prikrajšan, če ne priješ kot študent, ne veš, kaj zamujaš. Mislim, da se ljudje tudi z tega vzroka priključijo, ker veš, da najdeš tam ljudi dobre volje, ki so za zabavo takrat, ko je čas za to, in ki so za trdo delo takrat, ko se dela. Malo je takih mladih ljudi, ki so doživljali tako lepe trenutke in tako lepe čase, kot smo doživljali mi Kudovci. Še danes, bom rekel, tisti začetni člani ali pa ustanovni člani Kuda študent se z nami, bom rekel, mlajšimi generacijami poistovetijo ali pa ti dajo neko priložnost, ne glede na to, ali je to na poslovni poti ali privat poti, kakorkoli. Ljudje, s katerimi smo prepevali skupaj, so še dan danes ljudje, ki jih ti na drugačen način srečaš v mestu, ker te veže ena taka pomembna izkušnja, ki je nepozabna. Dejansko gre za eno družino, ene prijatelje, ki, če damo roko na srce, ne glede na to, ali si pevec v zboru ali si folklorist, preživiš en z drugim kar nekaj časa tedensko. Zato, ker ti njim daješ in kulturi daješ tudi sama organizacija, sam kot študent daje potem tebi nazaj dosti lepih stvari in lepih radosti. Taka fajn stvar, ki te iz nekega individualizma spravi v to, da se družiš, da greš po vajah na pijačo, da imaš skupne aktivnosti in to danes mladina še predvsem rabi. In želim, da bi čim več tega kolektivizma spet vnesel Kud med študenti. Če si enkrat Kudovec, si vedno Kudovec, da dušo tukaj pustiš, samo včasih rabiš tudi trenutek za sebe. Ob uspehih, ki jih ima Kud študent še danes, da je vendarle v ozadju veliko garanje, da so tu generacije, ki delujejo in ki so pripravljene žrtvovati svoj prosti čas za to visoko kulturo v Mariboru. Gre za formiranje človeka mladega.
In v takih skupinah se nekako, se mi zdi, da bolj plemenito formiraš, kot pa če se zapiraš pred računalnike ali pa če si zgolj solist na področju učenja za izpite. Širino smo zagotovo s tem, ko smo Kudovci dobili. Številni mladi so kasneje, ki so izhajali iz Kude študent, ali ustanovili svoje pevske zbore, ali prevzeli kakšno folklorno skupino, ki je drugje po Sloveniji. In Kud študent jim je bil tista odskočna deska, kjer so si nabirali znanje, kjer so se učili dela in potem vse naučeno prenesli v potem tiste druge skupine, kjer so delovali, ali na druga kulturna področja. Seveda to bilo zelo pomembno obdobje za moje nadaljno tako umetniško udejstvovanje kot pač tudi privatno, ker so to tista leta, v katerih se ti zelo veliko dogaja. Prijetno izkoristili prosti čas oziroma, kot pravijo, čas za obštudijsko dejavnost. Spoznal ogromno prijateljev, ki jih imam še danes, videl dosti sveta, dobil nekaj življenjskih izkušenj, dobil nekaj delovnih izkušenj, tako da nekaj čas, ki ga verjetno nihče, ki je bil malo dalj časa pri Kudu, ne bo pozabil. Nemalokrat sem naravno te veščine in znanja, ki sem jih pridobila v času Kuda, pač do neke mere, morala uporabiti in sem bila v prednosti pred ostalimi, sem to z lahkoto počela. Z malo truda in malo angažiranosti ti lahko da Kud prekrasen del življenja, predvsem mladi del življenja študentskih let kot študent in tudi potem pozneje. Kud mi je dal izredno zadovoljstvo, ker sem lahko ustvarjal kvalitetne pare. Veliko veselja, veliko zabave, pa tudi resnega dela. To so spomini, ki jih ni možno kupiti. Ogromno izkušenj, ogromno prijateljstev, ogromno prekrasnih doživetij, potovanja po svetu, res zelo veliko. Veliko lepih doživetij, prijateljstev, prijetnega druženja v najlepših študentskih letih. Ko se spomni na Kud, mi postane toplo. Teh toplih momentov pa je bilo zelo dosti. Dal mi je pravo navodilo za lepo življenje. Kultura, ki pol, ko si starejši, ostane vedno v spominu. Več je v življenju srečaš stvari, ki si se jih na Kudu naučil, nehote naučil in ti pridejo prav in ti pomagajo skozi življenje. Kot študent je na koncu opredelil moj današnji poklic. Jaz po poklicu sem pravnik, pa vidite, da sem pristal v enih čisto drugih kulturno-menedžerskih vodah. Kot študent je tisti, kjer sem se nenazadnje poročil, kot študent je tisti, s katerim sem prepotoval večino sveta, spoznaval ogromno lepih stvari, torej zame in mislim, da za marsikoga iz moje generacije kot študent pustil izjemni pečat. Te osebnostne rasti rastejo tudi v kulturi, rastejo v petju, rastejo v plesu in nekdo z tako širokim znanjem, tako širokim naborom znanja, ki ga dobi v Kudu študent, naj se ceni oziroma postane strokovnjak na tistem področju in hvala Bogu za take strokovnjake. Študent mora obstati v tej bitki za priznavanje ali ljubiteljstvo ja ali ne, seveda lahko zmaga samo vrhunska kvaliteta in to želim, da ostane. Bodo vse to naklonjeni, da bodo te aktivnosti, ki so toliko let plemenitele vas in nas, lahko še v tem mestu nadaljevalo in da ne bi ti novi časi popolnoma povozili tistega, kar je najbolj vredno. Želja je, da bi ta Kud obstajal še dolgo in da bi ta kudovska ideja, ta kudovska žilica ostajala še dolgo v Mariboru, širše, potem v Sloveniji in seveda, ne glede na to, potem tudi v svetu. Bi se Kud bolj povezal, ker zdaj se mi zdi, da je folklora na eni strani, pevski zbor je, akademski pevski zbor je na drugi strani. In da bi imeli, mi smo včasih imeli skupne, po domače govorimo, skupne veselice, no, res, so bile super. Ne? Družite se, plešite, pojte, sodelujte, spodbujate en drugega. Želim si, da bi Kud študent enkrat postal pravo, profesionalno društvo in še večja kalilnica mladih, ki bi se spopadali s katerimkoli kulturnim področjem, potem, ko bi išli iz tistega študentskega življenja. V zadnjem času smo videli ogromno v Mariboru, recimo ogromno talentiranih ljudi nastopajo v Kino Udarnik, v mariborskih kafičih, v salonu umetnikov,
Tako da Maribor ima en krasen, kreativen naboj. Je težko reči, brez Kud študentov ne bi moglo biti marsikaj, ampak je skoraj tak. Saj recimo sedim v Mariborski mestni park, ki je ena znamenitost, ki je tudi žled ni moral znebiti. Morda ta žled je malo okrepilo zadeva. Kud študentov je popolnoma isto tak. Dokler je volja in dokler je mladi kri in dokler je kreativnost, bo Kud študent, mislim, integralni del tega mesta. Verjetno je ravno Kud tisti, ki ohranja tudi takšno izročilo nekega drugačnega druženja in zaradi tega je toliko bolj pomembno, da seveda vsi, ki ste danes v Kudu, ohranjate to izročilo, to druženje, da ohranjate Kud.